Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Drami. Prva premiera z našimi igralci bo dejansko letos potekala v tujini. Gre za koprodukcijo 3 gledališč: Madžarskega državnega gledališča iz Kluža, Državnega gledališča iz Konstance in ljubljanske Drame. Aeschylov Uklenjeni Prometej v priredbi režiserja Gaborja Tompe želi biti meditacija o usodi intelektualcev v 21. stoletju. Uprizoritev bo poskušala vzpostaviti bolj ironičen in jasnejši pogled na mit, ki se v sodobnem svetu ponovno obuja. Tako da bo prva premiera na velikem odru v Ljubljani dejansko Čistilci. Človeški viri so postali negotovi, vse več delovnih mest prevzemajo stroji. Vse manj je delovnih mest, ki jih umetna inteligenca še ne more nadomestiti. Zakaj in kako se odpovemo načelom? Zakaj in kako izdamo prijatelje? Zakaj in kako postanemo nemoralni? Najlažji odgovor je, ker hočemo preživeti. Preutrujeni, neizkušeni, premalo pomembni, premalo načitani in razgledani, v preslabi psihofizični kondiciji, preslabo artikulirani. Morda je vprašanje res, Kdo pa sem jaz, da bi se vmešaval? ampak kdo pa sem, če se ne? V dnevni sobi sovražnih zakoncev prepoznamo absurdnost človeškega stanja in fenomenologijo vseh konfliktov. Mrtvaški ples simbolizira življenje kot zle sanje. Smrt pa postane osvoboditev od grozot življenja. Od konca Prve svetovne vojne pa vse do konca druge, mrak plete družinsko sago. V takšnem okolju ni ne varnosti, ne zatočišča. Mrak se neusmiljeno in pogumno norčuje iz šibkosti človeka ter slavi njegov mrak. Neustavljiv pohlep na eni strani, na drugi neizobraženost in zahojenost, združena z vsakodnevnim bojem za obstanek. Ali z besedami Čehova: uničeno je skoraj vse, v zameno pa ni narejenega nič. Nedavna nesreča v bližnji jedrski elektrarni, ki so jo skupaj pomagali graditi in v kateri zdaj, po katastrofi, potrebujejo nesebično pomoč. Tisto skupino ljudi je že mnogo preživela in ogromno prispevala k skupnosti, pa si zdaj na stara leta zasluži dostojnost in mir. Ali je več vredno mlado življenje, ki svoje cilje in hrepenenja šele uresničuje? Dramsko delo, ki je bilo leta 2020 nagrajeno s Terijevo nagrado, se tako bere kot še vedno tleče upanje za človeštvo. Preizprašuje polje svobode in avtonomije znotraj na videz svobodomiselne demokratične družbe. Besedilo nas tako vsakič znova sooča z vdajanjem človeški naravi, ki lahko znotraj še tako svetovne krize najde trenutke nečimrnosti, radodarnosti, samozaverovanosti, veselja, zavisti, pomilovanja ter zrenja v male in velike singularnosti. Besedilo spremlja stopnjevanje bolezni in ob težkih preizkušnjah Alice in njenih najbližjih, ki je bila pri svojih 50-ih na vrhuncu znanstvene kariere. Če bolnik z Alzheimerjevo boleznijo pozablja svojo preteklost, mu ostane izolirano in zato toliko intenzivnejše doživljanje sedanjega trenutka. To pa je podobno človeškemu spremljanju gledališke predstave. Zanima nas vdor gledališke umetnosti v prostor, kjer je ne pričakujemo. Da dogodek izzove naključne gledalce in se ti nehote znajdejo v prostoru umetnosti. Zaradi te predpostavke bomo dogajanje prestavili v živilsko trgovino. Polenta bo v Maxi Marketu skuhana jeseni 2022.
sledi pesmi mrtvemu otroku, pesmi dekleta prisiljenega v poroko? Se s tekom časa spremeni zgolj vsebina ali tudi sama zvočnost? Je središče ljudske pesmi danes še vedno lepo zveneča terca? In konec koncev, je ljudska pesem to sploh kdaj bila? Aličin skok v zajčjo luknjo je pravzaprav beg pred okostenelostjo družbe, beg pred dolgočasjem in statičnostjo, v domišljijo, avanturo in razburljivost.